En lep pozdrav v novi kuharski vdaji, danes sem prav posebno gostjo, Ano, dobrodošla. Živjo. Z Ano smo se povezali zdaj, pred parimi meseci, odkar sem jaz noseča, ker Ana dela na področju prehrane za nosečnice. Ja. Najdete na Instagram profilo Prehrana za dva, kjer ima res ogromno enih dobrih nasvetov, informacij, receptov, v glavnem, če rabite kakršni koli nasvet, se lahko vedno na njo obrnejo, ne? Ja, na Instagramu. Daj nam pove, koliko časa se že ukvarjaš s tem? V bistvu že kar nekaj let. Začela sem se bolj intenzivno s tem ukvarjati v zadnjih letih študija, potem sem temu posvetila tudi magistrsko nalogo, tako da potem lani, ko sem v bistvu zaključila študije, sem pa šla tudi tako v delo, v prakso, s strankami, tako da mi reka, da zdaj že kar nekaj, neko tretjo leto teče. Cool. Pa se še nisi navlčila, verjetno. Ne, vsak dan mi je tako na novo motivacijo. Imaš pa pol v bistvu za druge tinega svetovanja, coachinge na področju v bistvu prehrane. Ja, drži. Imam dva programa, pač en je tako enkratni, se enkrat dobimo, to je recimo predvsem, ko stranke rešujejo kakšne take mejihne probleme, ko rabijo samo manjšo usmeritev, potem je pa še 4-tedenski, gremo pa v bistvu tako čez celoten pač proces prehrane, prehranskih dodatkov, da je bolj tak celosten pristop. Ja, cool. Mi da smo že v bistvu sodelovali prejšnjič in sicer si za malinco pripravljen tak jedilnik za nosečke s ful dobrimi recepti, teda če želite ga najti na spletni strani, bom jaz dala tudi link tukaj v spodi pod video, teda če ga boste želeli, lahko pogledate. Mi da bomo pa danes pripravljali v bistvu dva recepta, zbrala si jih ti, pa ne nam kaj pove, kaj bova pripravljene. Za začetek prvi recept bojo krekari, to sem jaz v bistvu se odločila, zato ker tako recimo mene osebno, krekari pa kisle kumarce ful asocirano nosečnost, držino. In pač glede na to, da imajo punce v prvih mesecih ponavad težave s slabostjo, to lahko tudi potrdiš, ne, na žalost, se velikrat zatekajo k krekarjem. To so jim pač blaži slabost, ampak to ni najboljša izbira. Zato, ker te krekari so večinoma narejeni iz bele moke, ful nizko hranilno vrednost imajo in pač problem je, da po zaužitju teh krekarjev hitro naraste sladkor v krvi, to je pa v bistvu največji sprožilec slabosti. Zato v bistvu sva se s Nastjo skupaj danes odločile, da bova pripravile neke krekarje iz polnozrnate moke, semeni, pa jih obogatile tudi potem z maščobami, torej z avokadom. Zato, ker je to veliko boljša rešitev oziroma pač tudi pri slabosti veliko bolj pomaga kot tisti neki običajni iz bele moke. No. Pa hitro so pripravljeni, a ne? Ja, ful hitro so pripravljeni. Ok, pa dejma se kar lotiti, bomo me še kaj povedle. Ti mi govori, sem pa delala, vela? Ok, v bistvu najprej 100 gramov, mi dve so zbrale polnozrnato pirino moko. Potem dodaš 80 gramov mešanih semen, recimo tlele imava lanena, bučna, sončnična, sezamova. To so pač vsa ta semena so super, ker so zelo bogata tudi z magnezijem in magnezij dokazano blaži slabost. Ne? Recimo tako, da punce, če vam je slabo, recimo prehranski dodatki magnezija ali pa prehrana bogata z magnezijem. Zdaj smo dali moko pa semena. Zmešaš, pa rabimo še žličko soli. Tamle imamo so. Super. Okay. Lej, lahko tudi kar dva ščepca daš. Vse sestavine, pa recept imate tudi v spodi pod videom napisano, teda če si ne bo tako zapolnil, v spodi pogledate, pa najdete recepte. Evo, dali smo dva ščepca soli, oziroma eno žličko približno. Dobro. Potem imamo pa tukaj vodo, pa dve žlici olivnega olja bova še rable. Dobro, dam jaz dve žlici olivnega olja. Takle. Ena. Super. Dve. Pa lahko premešaš, pa tako voda načeloma je pol decilitra, ampak je fajn, da se postopoma dodaja da vidimo, kak je. Ja, da vidiš malo konsistenco, da ni premokro. Evo, lej bom jaz kar počasi olili. A to je to, pa so vse sestavine zdaj? Ja, to je to. Res enostavno, ne? Res enostavno, pa pač tako je narejen. Evo, bova še kar tole dodale. Takle. Kaka, mora biti pa gostota priditi? Tako, da se pač lepo v rokah razvalja, da se lepo razvalja, ampak ni pa problema, če se tudi malo prijema, ker se potem itak stvar prepeče, pa veš kaj se po mojem ti bo lažje, če kar z rokami, jaz to kratko. A mi da bomo rabili zdaj valet? Ok, pobod da pa prosila, če biš ti tole sam... bo šlo, daš to miskat valet, pa... Lej, kar takole, jaz to kar z rokami, je lažje premešati, da ne ostanejo te pač moka. Koščki. Ja.
en pekač pripravila, rabimo peki papira, ne? Ja. Pa en večji pekač. Vale, da šel iskat to mama. Evo, mogoče bi jaz čist mečkam vode še dodala. Okay. Bom dala kar dalje noter. Se da kakr tam lele. Mamo. Aha, ja, da je kar presuho. Ja, mečkam presuho je. Tako. Evo, tole bo pa okej. Okay. Pa tako, če recimo malo preveč vode dodate, a ne, ni, pa pa spah ni panike. Pa sam okay. Malo več moke dodaš, pa rešaš stvar, ne. Tako da, evo, pa pa dobiš takole kepico. Okej. Okay. Moš lahko tom odblizu tole posname še, da vidi, kakva mora biti tekstura tega. Evo, takole. Da v bistvu kepa nastane, ne, iz tega. Ja. Tako kot neko testo za, mislim... Lahko pa v bistvu tudi zamenjaš z semeni, s kjerimi hočeš. S kjerimi hočeš. Noter, ja, tudi čija gre super. Evo, pa to recimo razvaljaš na tako... Okay. Škaj, po mojem ti bo lažje, če najprej kar z rokami, pa čist na koncu malo... Šepovalaš. Tako debelo pa? Tako, ene... Pol centimetra, mogoče okay. Malo manj, ja. Ali bi ima kako obliko? Ali... Tako, v nek kvadrat, ampak sej tudi ne rabi to tako čist lepo. Ja, ja. Tele delčki na koncu so pol tako fajn, ker so taki hrustljavi. Aha, okay. A to zdaj še predebelo? Mečkan, ja, mečkan še razvaliva, okay. Lahko z valerčkom si pomagaš. Evo, takole. Super. To pa bo, ono zdaj. Ja, to bo pa super. Kole. In koliko časa se to pol peče? 15 minut, oziroma tako, po 15 minutah se malo pogleda, ampak načeloma je 15 minut. Torej, da si pol pečico v bistvu prej prižgete. Uh-huh. Kaj bi pa tema rekla tem piškotem, mislim, krekerjem proti slabosti, bi lahko bili tako imeti? Tako, ja. Ok, gremo. Evo, takole. Bo vredo? Ja, mogoče takole, še malo če iztepa iz te strani. Ok. Takole. Evo, to nisem še nikoli delala krekerjo. A res? Ne. Ja, jaz jih pa fora, da to je tudi taka super malca za na hitr, če recimo. Ja, to je res ful hitr gotovo. Mm-hmm. Pa res ful boljš, ko pa ne bo kupljeno. Ja. Evo, takole, ja, super. Super. Pa pa greva s tem v pečico, ne? Ja, za 15 minut. Pa greva. Na 180. Ok, imamo že segreto. Boš to vtiš to po 15 minut lahko. Jaz si sam roke umijem. Ja, jaz tudi. In potem nadaljujemo z naslednjim receptom. A ja, kaj bomo pa zdravim krekerjev? Bova še avokado pripravljali. Zdravim krekerjev bomo pa pripravili še avokado, tako da ne bodo, da ne bodo suhi, ne? Takle. Zdaj si še jaz? Pritam ves, ja. Evo. In nadaljujemo. Imaš pa... Ni, kar tule, dej. Pol, ja. Ja, na masi z avokado bova pa zdravim pripravlja za to, da se krekerji pač, da se jim doda še nek vir maščoba. Ne? Pri teh živilih, recimo hidratno bogatih, je super, da se doda vir maščoba ali pa beljakovin, ker se tako zniža celoten glikemičen indeks obroka, to pa tudi pomeni, da pač sladkor v krvi manj naraste. Ne? Se to bomo potem še presmuti, jih bova še enkrat povedale. Okay. Ampak tako, recimo, ga boš kar ti naredila. Ja, da se bomo videli. Uh-huh. Ali zdaj ga sam ven dam pa zmečkamo, ne? Ja, pa sam pretečkaš, ja. Ok, prav. Ali pa recimo, če vam avokado ni všeč, je super tudi, ne vem, košček sira ali pa eno trdo kuhano jajce. Okay. Tako da je neki tak, da... Da je neka maščoba. Ja, neka maščoba ali pa neka beljakovina. Ok, pa sam pre... Ja, ko ga pretečkaš, malo bova še solile. Ok, in potem s tem krekerji bodo samo namazali. Ok, prav. Ali pa tako, ka... K tortilja čipsa, da je pač zdrav. Emo malo soli. Škaj še mislim, da tukaj nimam. Limone. Uh-huh. Bi sem možala malo, da ne bo rjav rato, ha? Ja. Dakle. Tole dam. Evo. Evo, super. Pa mogoče, da bi povedala še, malo kje tu limono nimamo. Kjer so take stvari, ki pomagajo proti slabosti? Aha, torej, ok, magnezij sem že omenila, potem od ostalih dodatkov recimo vitamin B6, okay. Dokazano zelo pomaga, ali pa recimo pač živila bogata, recimo banana je ful bogata z vitaminom B6, ali pa recimo pistacije so super, jaz pistacije tudi rada recimo puncam priporočim, ki jejo te krekerje, ne, in jim pa še neki tako slanga, neki tacga kahrusta in jim velikrat rečem, da je probi s pistacijami, ne, ker so pač, niso toliko hidratno bogate kot krekerji, recimo pa bogate so z vitaminom B6, ne, potem
recimo redni obroki, da pač ta sladkor v krvi res, da ne zraste ful, pa potem spade, a ne, da je tako bolj konstantno. To bi jaz rekla, potem fajn je, če se beljakovine vključi v zajtrk, zato ker to čez cel dan potem je pač ta regulacija. Ja, jajca so super, ali pa grški jogurt, recimo, tudi ne vem, proteinski šejki, tudi to velik punc pije. Pa recimo, pa tako, fajn je, da se ugotovi, kaj so sprožilci slabosti, a ne, recimo, ene punce mi pravijo, da ko jejo, jim ni problema, ful jim pa smrdi hrana, če jo kuhajo, a ne, da jim von, tako da... Recimo, pol je tle fajn, da partner priprav kosilo, a ne? Čizna. Ja, a te je Filip kaj razvajal? Ne. Ja ne zna. Ne, okay. Sej, meni je v bistvu... Pa, meni je pasalo, edino, ko sem jedla, mi ni bilo slabo. Ah, super. A veš, pač, ja. In potem kuhala sem furman, zato ko mi je toliko smrdelo, da ni šlo, a ne? Ampak jedla sem pa lahko, ampak je bilo tako, da to, kar sem danes jaz pojedla, pol 14 dni nisem mogla jesti, ker lahko tiste hrani je bilo slabo. In potem res v tistih prvih treh mesecih toliko enih stvari probala, ki po moje še prej življenja nisem toliko enih različnih jedi jedla, da to mogoče bilo vredno, da smela ful raznoliko prehrano, pa ful mi ni pasno kako masna hrana, pa sladko. Tako sem v bistvu zdravo prehrano imela, ful teka, veš, ko mislim, da sečno zdravstvo, pa kaj takega. Šele zdaj se mi je, zdi, da mi je sladko malo bolj zapasalo. No. Aha. Ja, ker bolj punce kakšne tudi pravijo, da recimo slano pa kislo, da ful paše. A si imela kakšno tako prav specifično hrano? Veš kaj, sem imela specifično, je bil tako eno, en mesec je bil tako lubenica, skoraj sem imela lubenice luštalo. Potem sem imela, zdajle, konc poletja sem imela sladoled, je bilo tisto, jaz bi sladoled, ne, ampak tako, da bi imela kje ful, tako sem imela vsak mesec, kakva stvar, ko sem jo ful, tret mesec sem mi ful tu ne lušta, pa vem, da ne smem preveč, veš, ampak vsak dan sem mi tu ne lušta, veš, tisto, kak pač, ne, tako da, ja, mesečno se spreminja ta živila, ki ti pašijo. Ej, to malo, gre sem limono iskati, zelo vam prineseš tamle na vizije. Da tole še malo limono damo noter, da ne bomo imela rjavega namaza. Potem pa se lahko pomaga, ker lotimo mi dve še smutijo, ne? Ok? Super. A što pa španama, 15 minut? Seveda. Pa super pomočnik, ste mali cim pomočnik. Vidiš? Okay. Ali pa recimo, tale avokado namaz je tudi ful dober, če se da noter kurkuma pa črni popar. Kurkuma je itak odličen antioksidant, ful bolj se pa v telesu absorbira, če dodaš še črni popar, a ne, ta kombinacija. Kurkuma, črni popar, ja. Ja, tako da recimo to gre tudi lahko, to gre super v ta namaz, ful lepo paše, okusi skupaj. Okej, greva se zvoti smutim. Ja, prav. Super. Boš kar mi povedala, kaj bova delala, kak smutim? Ja, tako bova naredile. En tak smuti, ki bo bogat in z beljakovinami, hidrati in maščobami. To je vse živila, mislim, vsa hranila. Vsa hranila, to je tudi tako spet pomembno, ne, in kar se tiče uravnavanja slabosti in pol naprej čez nosečno zaradi gestacijskega diabetesa kot pač neka preventiva oziroma pač v nekaterih primerih tudi kurativa, ne. Fajn je, da se te smuti, to so super, super obroki, ful so hranilni, ampak da se res pokombinirajo sa makrohranila. Ne? Tako da mi dve bova začele z banano. Ok, eno banano? Ja, kar eno, celo lahko dava. Ok. Zdaj, ti si rekla, da je pač pri teh smutih potrebno paziti, da kombiniramo ne samo sadje in zelenjavo, ker velikrat se mi zdi, da se ti smuti sadje in zelenjava in ful cukra, pol ne vem, od sadja, da torej v bistvu kombiniraš sadje, kaj še poti zram predlagaš? Tako, recimo za beljakovine so lahko to recimo ali proteinski prašek, to bova tudi midve danes uporabljajo, recimo grški jogurt, te skiri, ki so beljakovinsko bogati, potem za maščobe recimo se lahko dodajo avokado, kakšna te arašidova masla, oreščki, recimo čija semena so super, a ne pa kakšni te topingi, ki jih potem gor dodaš, so spet lahko pač obogateni ali z pač beljakovinami ali pa da so maščobno bogati. Ok, torej imam banano, ja, naprej. Pol dava špinačo, špinača je super vir folatov, to je za nosečke ful pomembno. To je pa stvar, ki nisem jedla prej nikoli. 30 let in zdaj se mi je v nosečnosti zapasala špinača, ker nikoli nisem. Ja, ampak veš je zanimivo, ker ti doskrat mi isto punce pove, ti prav telo pove, kaj rabiš, a ne, če malo poslušaš svoje telo, ti ful pove. Ok, zdaj bova pa dale tole polovičko avokada, ki nam je ostala odprej. To je pa super vir maščob, pa avokado je tudi tako, z magnezijem je bogat, res tako super živilo, no, ga priporočam, da ga kar jeste. Ok.
Okay. Pa ta smuti, ko ga delava, je bolj za zjutraj ali za kjerkoli del dneva? Čist primeren je tudi za zjutraj ali pa recimo kot neka malca vmes, tako nek manjši obrok ali pa recimo konc koncu tudi pač po večeri, recimo če se večerja ob 8, pa greš spat ob 11, recimo da se ob 10 še nekaj malega poje, da ni pol telo predolg brez hrane. Aha, okay, kar, ok, zdaj bova dale pa še proteinski prašek. Ok, to imamo z okusom vanilje. Koliko je tega približno dve žlice, nekaj takega? Ja, ena ta merca, to merca, mislim, da... To je 30, merca imamo je 30 gramov, no? Ja, pa tako recimo pri beljakovinskih praških, če sam še to povem, kam je punce velikrat sprašujejo, če je to dober za nosečnice oziroma to če... To mene isto, ja. Ja, ja, verjamem. Je, to je super, to je eno tako dobro nadomestilo, da se recimo unese zadostna količina beljakovin, ampak morate pa paziti, da pač nimajo nekih dodatkov te praške, recimo, kakšni imajo kofein, kakšna CBD olja. Ja, ko imaš 40 sestavin ko spok ne veš, da kako, rabi samo ja, ko spok prebrat ne znaš, ja, tako da, recimo, ne vem, tele so super, zato, ker so res 4 sestavine, vse naravno in to je pač varnost, tako da, nosečke, to bomo treti brez problema. Jaz si drugaš, ful velika naredim za malce variante, da si dam eno mevco beljakovin, pa dam si eno banano, Mislim, da pa maleta, pa vodo, pa mleko, to je super, to tak je super. Tak šejk, to mi je. Ja, ja, pa je spet ta kombinacija, ne, beljakovine, banana. Beljakovine, magnezi, ja, vse, ja. Super. Krita. Ok, spirulino imava še. Ja, spirulino v prahu. Ja. Eno žličko. Takle. A lahko pa, če imate slučajno spirulino, vidite, smo da v prahu, če imate tablete, lahko da kreno tablet, ko noter je isto, se zmiksa, pa je to to. Ja, kakšne punce potem, ker recimo ful težko, ko ima težave s požiranjem tablet, si te prenatalne kapsule, ne, če so v prahu, si tudi kar osmutje dajo. Ja, osmutje, se to najlažje. Ok, pa bova dale pa še rastlinsko mleko. Ok, tule imamo. Ja, mi dve sva se danes odločile za rastlinskega. Mandljevga. Aha, mandljevga. Ja. Ampak lahko pa komo tudi navadno mleko, recimo polno masno je super, a ne, tudi tako živalske maščobe v nekih normalnih količinah, to ful potrebujete med nosečnostjo, ne, to je vse za rast možgančkov, tako da komo se to tudi za navadno mleko. Ok, zdaj pa kr... Teda semena še damo noter? Bova pol to na koncu, lahko pa tudi, lahko bi tudi noter ni neke razlike, ampak. Dobro. Taka zelena barva bo to. Super. Čudovita barva. Res je, ja. Pa še bom da se... Pa je smuti pripravljen. To so taki lušni obroki za na hitro. To je zdaj sestavinje, ko smo povedali, to je za en smuti. Ja. Ok. Sam to da vemo. Ok. Ja, ja. Dobro. Ok. Bo kar sem ga prelijel. Ja, lahko. Ok. O, res je lepe barve. Ja. Super. Prelijemo posodico. Dobro. Tako, pa pa dava gor recimo... Čija semena so super, so ful bogata z omega maščobnimi kislinami. Sicer tle se meni zdi edin pomembno, da povem, pač omega 3 se delijo potem še na 3 pač pod skupine ja, a ne, in čija semena so, niso vir DHA maščobnih kislin, tako da tle se vsem priporoča, da se to nadomešča, to velikrat punce zamešajo, ampak so pa čija semena super za recimo za prebavo, polka pridejo te težave malo med nosečnostjo. Tako. A to si misli takle? Ok, ja, super je. Gor malo semen, še granolo lahko dava. Ja, granolo še lahko dava, ja. Evo, pa je to en tak, ena taka super malca, ali pa neko mesni obrok, tudi zajtrk. Ja, ja, ja. Ja, zgleda super, ja. Ja, pa tako lahko kombinirate, recimo kakšen žlica grškega jogurta še čes, ali recimo eno rašidovo maslo, mandljevo maslo, tako se da kombinirati na tisoč in en način. Zdaj, sem mislim probati, kako nam še poslikati, veš. Aha. Okay. No, veš, lej, kaj ti lepo. Cool. Torej smo zdaj pripravili. Koliko imamo še pa? Mi dajte za krekarje 2 minute. 2 minute, ok. Dve minuti. Dej nam še pol ti ta čas povej. Najbolj pogosto vprašanje je, kjere stvari ne smemo nosečnosti jesti? Ok.
Tako je, fajn je, da se izogibaš surovim stvarem, okay. Torej surove ribe, surovo meso, tle je pač problem okužbe z listerijo. Mm-hmm. Ne, sicer tako, v Sloveniji imamo načeloma te stvari tako dobro regulirane, ja, da, da je res, res mehna možnost, ampak jaz pač vedno pravim lej. Bolj preventivno to. Ja, vseeno okay. obstaja možnost, a ne, potem recimo nepasterizirano mleko, mm-hmm. enako velja surova jajca, pa potem ribe z visoko vsebnostjo živega srebra, ne, tako, kaj si prej rekla, tuna, ja, ja. Ne. Recimo tuna iz konzerve je tako, v konzerva se nahaja meso od tune neke manjše vrste, mm-hmm, yeah. ne, in pač manjša kot je riba, manj je tudi pač živega srebra, ne, tako da načeloma konzervo enkrat na teden. Ja, okay. Je, se držim enkrat na teden ja, konzervo, tune to, ja, okay, je ja. Pa recimo super zamenjava potem kakšne konzerve skuše, sardele, ne, ki so pa, ja, so pa ful bogate tudi tem DHA-jem oziroma mm-hmm. pač to vrsto omega 3 maščobnih kislin, ki sem prej omenila. Pa losos? Losos je tudi super, mm-hmm. ja, losos je vrhunsko živilo za nosečke. Tako, v bistvu to je od tega, no pa seveda pač alkohola, ne, to, ja, pa, to pa verjetno in tak ne rabimo posebej podarjati. Ja. To je to, kofein je še fino, da ja. Se malo omeji tam ja. Nekje malo 200 miligramov. Se mi za večini teh sploh ne paše. Me jaz ja, nisem 4 ja. Mesece mogla sploh kofeine. Verjamem, ja, verjamem. Ja. Kava me toliko smrdila, ko sem mm-hmm. zamohala. Vse to je tako podobno, se mi zdi, kakor kaj zboliš, pa ti ja, ful ja, kava ne paše. Ne paše, je podbližen, ja, ja, ja. Tudi telo ti ful samo sporoča. Ja, res je, ha, ja, res, kapa, je, kapa, res ne, je. Če malo tako poslušaš telo. Ja, kar gre, ja. Tako da ja, to so recimo, to so take res osnove, ki je fajn. Pa tako recimo cvrta hrana, transmaščobe, ja. To je, pač res nima nobene hranilne vrednosti tudi na razvoj otrokovih možganov slabo vpliva, ne, to, da, ja. Tako da to je pač fajn, da se izogne. Ne. Jaz tako vedno pravim, vse, če si to enkrat na mesec prvoščeš, ja. Ni problema. Fulušta, ampak, ja, včasih pač, je treba tisto nekaj zelušta, da malo potešiš tisto željo. Točen tako, ja, to da, je pol tudi ta psihološki faktor. Ja, ne. Ja. ja, ja. Ampak tako, je pa fajn, da recimo ni pa zdaj to vsakodnevna prehrana. Pa mm. Predvsem, da ni to na domestok obrokov. Tako, no, tako, ja. Pač. Cool. A jaz mislim, da najni krekeri bodo. No. Ja, tudi da sem rukavice, da se nova opega, so? Aha, ja, po mojo, da so, ja. Ok, prvi za rukavice? Ja, mislim, da bo. Prav, ne zala kar ven. Takole. Tole ugasno. Ja. Evo, krekerčki so. Evo, zdaj jih pa sam še razrežava, tako. Aha, to lahko ali z roko razlomaš, aha, ali pa okay. Konak, tako. Poga si kakr namažemo gor avokado in ja. Je to. Ja, odlično. Čist preprosto. Me saj krožnik dala, da bomo lahko gor narezale. Evo, takole. Pol bova pa... Če še tole piska, zato ko smo gledali aha, tole. Ja, sem pazil, ko je vroče. Uh-huh. Kaj bomo, kaj je lahko? Ja, ja. Ok. Pa na kakve koške pa? Ali jaz tako na take kvadratke ponavadi še tako. Ja, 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 ok. Tako je super. Ali pa zunim je tudi ja, znam za pico. Ja, ja. Tisni se tudi lahko reže. A se lepo reže. Ja, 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 lepo se reže. Da smo pazili, da se ne bo kar opekla. Ok, in potem se to namaže, super. Dobro. A pa drugače najbolj predlagaš tekle za nosečke za večerjo. Za zajtrk sem videla, da se to veliko govori, kaj pa je s take neke večerje, ko bi... Pa tako, v bistvu, kaj da bi tako prav posebej drgačna mogla biti yeah. večerja, ne, ne. Fajn je, da so te obroki zajtrk, kosilo večerja, da so res sestavljeni, recimo, pokrijejo vsa makrohranila, torej pač, ne vem, hidrate, beljakovine, maščobe, pa da se to kombinira, recimo, ne vem, če za kosilo si pojedla piščanca, potem recimo za večerjo pač rečeš, ok, zdaj bom pa losos, yeah. da je to čim bolj razgiban, ampak tako, da bi prav... Kaj pa res jeste punce, ko jedo mesa, kakve vegetarijanke? Ja, tle pa zelo pomembno, da se pač nadomešča to z prehranskimi dodatki, mm-hmm. recimo B12, omega-3, okay. če so to striktne veganke, da prav tudi ribe, yeah. jajc ne izločajo, ne, tle je treba res dobro rutino. Prehranskih dodatkov naresta, ne. Uh-huh. Meso se da pa tako, malo kombinira tudi recimo ostala živila med sabo, živila živalske, rastlinskega izvora, recimo kakšna čičerika, take stvari. Ja, ampak je fajn, da imajo te punce, da je res pač prehrana poštimana, ker sicer hiter pride pa do pomanka. Pa takim tudi svetuješ pol? Ja, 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 definitivno. Okay. Ja, tam se mi zdi, da pri teh je res treba toliko bolj paziti, ko ja, hitre prije do kakega hiter, pomanka. Ja, ja, že nasplošno je tako nosečnost, tako obdobje, ko se res hiter zgodi. Jaz sem že kar to zdaj malo naštimala. Ja, super. Takle.
To pa lahko zdaj probamo. Ja, seveda. Imamo dovolj, da bomo še pa poslikali. Da še ni prevroče. Prevroče. Ja. Da bomo probali, le. Evo. Klično. Cool. Pač prvi kreker, ja. Cool. Prav hrustljavi so. Dobar, ne? Cool. Ja, bi smisla. Pa tale avokado super paše zdaj. Torej, v bistvu lahko si to varianta malca. Ja. Zdravim kot neka priloga. Ja, kakšen sir, avokado, kakšno trdo kuhano jajce, kakšen ta mlečni namaz, recimo. Ne, za kuške tudi, ne? Ja, boš ja, probala. Ja, idem tako na vse probam, kar je. Znači, ful pridna, ko pa veš prije hrana na mizo, pa že ona začne. Ful ti hvala za tole, za vse te informacije, za ta dva super recepta. V spodnji najdete vse recepte, najdete še zunaj vse recepte, ko se jih prejšnjih pripravila za jedilnik. Najdete jo na Instagram profilu Prehrana za dva. Ja. Teda, karkoli se lahko obrne na tebe. Ja, seveda. Teba ful hvala, ker si prišla. Ja, hvala tebi za povabilo. In en lep dan vam, pa čudovito nosečno še naprej. Ja. Nosečno, ja. Ja, res je. Čau. Čau.